Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 32. epizodo podcasta Goreči grm. V njej z Markom Zombandoro govoriva o knjigi Ljubezen deluje, Love Does, ameriškega avtorja Boba Goffa. Gre za knjigo, ki me je navdušila takoj, ko sem jo začel brati in je močno povezana z vsebino tega podcasta. Govori namreč o tem, kako biti odprt in razpoložljiv za ljudi okrog sebe ter v njihova življenja prinašati tiste bistvene stvari. Pa naj gre za najožjo družino ali pa za popolnega neznanca z drugega konca sveta. Pod naslovom Ljubezen deluje si najbrž marsikdo od vas predstavlja neko visoko letečo teorijo. Ampak ne, knjiga je izredno konkretna, obenem pa tudi humorna in predvsem navdihujoča. In kakšno vlogo ima pri vsem tem Marko, mož žene Katarine Zombandora iz Zavoda Živim, ki je bila moja gostja že v 21. epizodi? Marko je knjigo prevajal, a zgolj to ga seveda ne bi kvalificiralo za takle pogovor. Obenem je Marko s svojim življenjem tudi znamenje takšne dejavne ljubezni, kot o njej piše knjiga. Če še oklevate ali bi nama dali priložnost v tem podcastu, nama jo dajte vsaj do trenutka, ko prebereva dva odlomka iz knjige, oziroma dajte jo avtorju. Zelo verjetno vam bo stvar všeč. Obenem še opravičilo za vse tiste, ki ste mi javili, da zdaj pa že res dolgo ni bilo nobene epizode Gorečega grma, res je več kot mesec dni je trajalo in bili so kar težki časi na zelo različnih področjih, ampak zdaj smo nazaj. Sicer pa se slišimo na matej@socialna-akademija.si ali pa na Facebook skupini Goreči grm. Pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo Marko, dobrodošel v mojem podcastu. Živjo Matej, hvala za vabilo. Neka posebna epizoda, ker ne bo čisti tipični goreči grm, ampak bo govorila o eni knjigi, ampak men pa vse ne da miru. Tvoja zgodba, ker toliko dobro te pa tudi osebno ne poznam. Predvsem treh stvari ne znam povezati v tvojem življenju. Kaj imajo skupnega študij biologije, delo na Zavodu Živim, pa prevajanje knjig? Na videz nič, oziroma samo mene pravzaprav, ne, jaz sem ena rdeča nit tukaj. Ja, jaz sem, kot bom rekel, mladenič, ko sem se odločil, kaj študirati, sem imel nekaj možnosti na izbero, nekak najbolj. Mene je vedno zanimalo, kako stvari delujejo. Kaj je zadej? Prebral sem ogromno knjig o živih bitjih, o tehniki, o vse sorte stvari, no. Na koncu sem se odločil za biologijo, nihal sem med biologijo pa računalništvom pravzaprav, no, računalniki so takrat, ko sem jaz začel študirati, nekako prihajali vedno bolj v osebno rabo. Povedal ampak, lahko celo stanovsko, kolega. Ja. Koliko si ti star? Jaz sem star 45. Kaj? Povedal ja. Sošolca, zakaj se nisi odločil? V bistvu, zakaj se nisem odločil, je dejstvo o tem, da sem hodil na gimnazijo, kjer matematika ni bila ravno v spredju in me na koncu resnici sem se prestrašil. No, dobo. Pozanimal sem se, kako računalništvo zgleda in tam je bilo pač ogromno neke matematike in sem rekel, ok, ne upam se v resnici. No, in to me je mečken nazaj potegnil, ampak po drugi strani me pa biologija ravno tako zelo zanimala, no, in sem rekel, ok, to je nekaj, kar me res zanima, kar res močno čutim. Šel sem pravzaprav seveda najprej na informativni dan, ne, in tam je bilo tako cela predavanca polna in pol je eden izmed bodočih študentov vprašal, ampak kaj pa službo, ne, malo to vse bilo tako malo v oblakih, pa je rekla tista, pa kaj predstavljala tam je na profesorce, za službo, biolog pa vedno dobi službo. Sem rekel, ok, super, to je top, zapečate, no, in potem sem šel na biologijo in potem s časom tekom študija sem gotovo, da vse ni tako samoumevno, da kot biolog dobiš službo, ne, sploh, ne vem, tista generacija, ko sem se vpisal, je bila zelo številčna, no, nas je bilo res kar veliko in pa sem razmišljal, čak, toliko biologov na leto, čez 100 je nekam velika, ne, ok, nekih ostane na faksu, nekih gre učit, kaj pa vsi ostali, no, in jaz sem bil med temi vsemi ostalimi. Nisem se predstavljal sebe kot učitelja, pol pa v tistem času, že ko sem bil v četrtem letniku, so dejansko po vseh teh fakultetah naravoslovnih bili veliko nekih oglasov za delo, pač po farmacevtskih službah, ne, pač firmah in jaz sem pol rekel, ok, ne vem točno, kaj bom delal naprej, ampak zdaj za ene pol leta grem tja noter v eno firmo, pa vidimo, no, in potem tega pol leta se je sprevrglo v skoraj 15 let.
sem bil upleten v farmaciji, čist iz nekega ekonomskega razloga v resnici. No. Nikoli nisem tega čutil kot nekega svojega poslanstva, kot nekaj, kjer bi se želel uresničiti, ampak kljub temu... A si malo trpel pola, okay. Ja, kar, no, bom rekel, zadnja leta kar precej. To je tist, ne, ko vidiš, ko se primeš nečesa in misliš, to je to in tega se moram držati in ni druge rešitve. Ker mi nudi varnost. Ne? Res, prav to. To je bilo dobesedno varnost. Potem sploh, ko so se začeli otroci rojevati, ko sva, ne vem, vzela kredit za stanovanje in dejansko sem se tega držal. In če ne bi vmes, ne, včasih se pohecam, če ne bi vmes posegel tisti nekdo, ki nas pošila sem po tem svetu, ne, bi verjetno še vedno nekje v firmi noter čepel. Sej nisem delal tako slabo, ampak enostavno to ni bilo za mene. No. Ves ta čas, pravzaprav, no, to pa zdaj pač povezava na to naslednje poglavje, vedno mi je bilo zelo blizu, so mi bile knjige. No. Jaz sem ogromno bral, sploh v osnovni šoli sem ure in ure presedel za knjigami v knjižnicah in tako naprej in tudi kasnej. In nekako se mi je zdel, da imam nek občutek za jezik. No. Meni je bilo to vedno blizu, po drugi strani očitno imam neko afiniteto do nekih podrobnosti in hiter vidim neke napake, neke me zmoti in tako naprej. Mogoče tudi malo. Prebiologiji moraš to že imeti, ne? Moraš mehne stvari upazati. Ja, ne? Po eni strani ja, res je, po drugi Sej, strani pa... Sej ne delajo vsi sloni, ne? Je res, ja, ogromne v bistvu tega mikro in tega sveta, v bistvu vedno več pravzaprav, ne? Nekak te velike stvari smo balkane že razkrili, recimo. Tako je, ja. Tako da sem potem, recimo tudi, ko sem bil na farmaciji zaposlen, smo tam ogromno pač pripravljali nekih materialov in tako naprej, a ne? In jaz sem vedno, res so se že sodelavci hecali, ko sem odprl nek, ne vem, prospekt ali pa nek material, sem najprej videl, kje manjkajo vejce, kje so narobe črke in tako naprej. In sem v bistvu v tej smeri, očitno sem imel neko afiniteto do tega. No? In po drugi strani, angleščina mi je bila vedno blizu, tako da sem potem imel priložnost, to je bil spet nek, pač višji poseka, ne, tukaj jaz nimam izobrazbe, kar se tiče neke prevajalske, a ne, ampak sem dobil priložnost, sem eno zelo obširno knjigo prevedel, pri založbi Dravle izšla knjiga Prepovedano žalovanje, s čimer se tudi moja žena ukvarja, a ne, in dejansko je bila pač ta potreba, se je pokazal, meni so to zaupali in očitno je bilo dovolj dobro, no, s tem se je nekako odprl moj naslednja karijera, če ti lahko rečem. A ne, tisto si potem v ob službi prevajal. Tisto sem ob službi prevajal, ja. Oziroma tvegal. Takrat sem pravzaprav že ravno zaključil v resnici v eni firmi, kjer sem delal, tako da sem v bistvu bil pravzaprav en mesec doma in je potem to prišlo, no, na nek način, kot en tak božji poseg, če tako rečem. No. Sej, hecen je to, zdaj, ko gledam nazaj, ne, toliko poti sem že prehodil, da se lahko počas malo oziram nazaj, ne. Velik nekih korakov, ki sem jih naredil v življenju, tako poklicnih, a ne, je res prišlo čist ne po moji zaslugi, a ne. Res je, nekdo prišel pa rekel, ej, a bi ti to? Ja, ok, ne. Ali pa lih v trenutku, ko sem, ne vem, ko sem ostal brez službe, v farmaciji je prišla ta knjiga, recimo, ne, in ker sem z njo res skoraj en leto ukvarjal, eno leto, je bila res obsežna in recimo, ne, je bila spet ena taka stvar. In to potem pripelje do te knjige, no, oziroma od tega avtorja pravzaprav, v katerem naj bi danes, mislim, da kar tekla beseda, je bil spet in tak, bom rekel, korak naprej, ko je eden izmed sodelavcev v zavodu Živim prebral eno knjigo in je bil čisto navdušen in rekel, kaj bi ti to, vedel je, da pač jaz malo s tem ukvarjam, da imam afiniteto do tega in je v bistvu nekak stopil v kontakt z žaložbo in smo potem nekak skupaj prišli in na ta način sem potem stopil v zgodbo te knjige. Ja. S čim pa se zdaj preživljaš? V bistvu največ, kar je v bistvu tale, to je res to prevajanje. Ne? Z tem, da jaz sem se vedno sprašal, zakaj sem toliko časa bil v farmaciji, ne? Tukaj spet. Ne? In zdaj sem povezal to svojo, bom rekel, izkušnje, ki jih imam iz farmacije in to ljubezen, ki jo imam do prevajanja. Sem povezal eno skupno zgodbo, namreč delam za eno podjetje, mednarodno podjetje, ki pripravlja oziroma pregleduje, gre za medicinski pregled materialov, ki so za farmacevtske firme. No? Tako da je to dejansko, v bistvu vse skupaj se povezalo eno enoto zdaj trenutno. No? Poleg tega prevajam tudi neke druge stvari, trenutno ravno delam spet na eno knjigo, o najni knjigi z področja v bistvu psihologije oziroma okrevanja. To imaš kot nekaj SP-narje ustanovljeno? Ja, jaz imam zdaj SP-ja nekaj let, tako da pač prek tega potem. No. To je en del je pa potem pač vključen seveda v zavod Živim, zdaj zadnja leta bolj intenzivno, prej pač, ker sem je vredno službo bolj nekako od strani, pa od ozadi, zdaj pa tudi bolj aktivno. No. Katera po vrsti je bila ta knjiga Boba Goffa, Ljubezen deluje, o kateri danes govorijo, ki si jo To je bila... Mislim, da zdaj tretja knjiga po vrsti, ki sem jo prevedel. Kakšen je bil goreči grm v zvezi s to knjigo? Kaj si jo prebral? Kaj si čutil ob njej? Jaz sem jo najprej seveda prebral doma, ne?
In prva stvar, ki sem jo, mislim, res jaz sem se smejal zraven na glas, no, res, to je tako nekako napisana knjiga, zelo realistično na nek način, ker pač seveda govori o osebni zgodbi nekoga, ne, ampak je tako na tak način napisana, da nekako meni je zlezla pod kožo, no, in potem tudi, ko je žena prebrala, se je smejala, da se je solze tekle, potem je tudi eden, mislim, tudi sinova sta prebrala, in je tudi eden sinov rekel, da je to njegova najljubša knjiga. No. Dejva, mogoče povedati malo o temu avtorju Bobu Goffu, torej, kolikor jaz vem, gre za Američana, ki je bil odvetnik, je imel že do točke, da je sploh prišel na pravno fakulteto in potem tam kar velik težav, malo zaradi učenja in tudi ne nekih najbolj zdravih družb v otroštvu, ne? Ampak je bil potem zelo uspešen odvetnik, ki se je pa v enem trenutku odločil pustiti odvetniško delo in je šel v Ugando in na druge konce sveta delati predvsem z otroki, ustanovil tudi nevladno organizacijo, predvsem, kakor sem razumel, z otroki, ki jim dajo že zelo majhnim strojnice v roke, prostitucija in tako naprej in dela po celem svetu najbolj s temi otroki, še vedno pa, če prav razumem, je odvetnik, ampak svojemu odvetniškemu delu pa reče fundraising, ne, za svojo organizacijo, tako da je tip že sam zase zrel za kakšno zelo dobro epizodo Gorečega grma, ampak absolutno. Mogoče sem jaz še malo premal pogumen, da bi ga prosil. Čeprav je tak res odbit tip, ne, kar me fascinira na koncu, je pač, lejte, če rabite Boba, ga pokličte, tukaj je njegova številka, ne, in tudi v enem poglavju govori o tem, ne, kako da da svojo številko pač v knjigo, vse svoje knjige, zato ker pač je rad razpoložljiv. Ne? Točno to, on se je na neki točki odločil in tudi v knjigi to opisuje, ne, da se je odločil, da pač njegova neka, na nek način delovanja bo ta, da bo vedno razpoložljiv. Ne? Ali zdaj to za neko, ne vem, dogodivščino v narekovajih, če rečem, ali za nekoga, ki ga prosi, da nekaj naredi, ali pa ravno čisto tako, da ga pač lahko nekdo pokliče. In je dejansko, tako kot si rekel, na vsaki knjigi je noter telefon, načeloma je vedno dosegljiv, zdaj, je to, koliko je to drži, glede na to, koliko je aktiven, ampak je, načeloma se odzove in vem, da mislim, da ga jaz tudi imam občutek, da se do njega res tako težko pride, kaj do slovenskih upravnih enot, veš. Da dejansko ima številko, tako kot imajo upravne enote, ampak da noben mu še ni ratal noter pride. Prav, če se prav spomnim, no, je prav ta kolega, ki je prebral tole knjigo, mislim, da ga je celo klical in da se je odzval in da sta govorila, no, tako da jaz se je enkrat, ki je moja žena tudi dobila upravno enoto, aha, v Ribanci, ljubljanske ne, pa domžalske. Ne, res, tako da tudi to se da, to je isti level, no. Ja, je pa tako res, kar si rekel, no, v bistvu on je pač po poklicu bil dolga leta odvetnik, vsekakor po srcu velik filantrop in tudi to se splača res v knjigi prebrati, ker on to opisuje, kako je sploh prišel do te Ugande, recimo, kar rečeš, zakaj Uganda, ne, vemo, da po svetu marsikje se kakšne stvari dogajajo, ampak je tudi bila tukaj zadnja ena dogodivščina, kako je on do te Ugande prišel in dejansko se tja odpravil in tam naredil res eno veliko razliko, mislim, ustanavljal šole, skrbel za te otroke, ja. In pa tudi na drugih koncih. No. Celo piše v, potem v enih od naslednjih knjig, no, Dream Big, oziroma ne vem točno, kako se bo to prevedel, piše, da je tudi na nekih koncih, katerih sploh še ne sme govoriti, da je tam. A ne? Da je v bistvu taka situacija. No. Tako da je res še vedno zelo aktiven. Zdaj, ta knjiga, jaz sem šel prav pogledati, no, ta knjiga Ljubezen deluje, je on napisal 2012, oziroma izdal. In od takrat do teta zadnje knjige, ki je šla leta 2020, je v bistvu dejansko pustil, on je imel firmo odvetniško, pustil to firmo, jo predal enemu od sodelavcev, en dan je prišel v firmo, mu dal ključ, je rekel, lej, tukaj imaš A ta zgodba je v tej knjigi ali je Uni Dream Big? Jaz sem to zgodbo prebral, ampak ne vem več kjer. Dream Big je noter, aha, ja, ta zgodba. Je. Ja, to, kako je dal ključ, je tako, sodelavcu, ja. Tako, in je v bistvu res pač se predal res temu poslanstvu svojemu, ki ga ima, no. In če ga boste pogledali na YouTube, ne, Bob Goff, boste videli, da gre za enega dvometraša, zelo zabavenega, ki kadarkoli ima kakšen javni nastop, se par sto ljudi smeji krohota na ves glas. Ne. Tako da človek je res impresiven za videti, no, kaj ne rečem. Ampak zelo maha krili s tistimi rokami. Ne. Ampak kaj je pa meni zanimivo? Ne? Jaz sem človek malo bolj te matematično-računalniškega ustroja in mi leva hemisfera praviloma deluje veliko bolj kot desna. Ne? In tudi rad take knjige berem. Jaz zelo rad berem knjige, ki imajo veliko skic, veliko algoritmov, veliko nekih povezav, ne? Ampak tale knjiga je pa narejena skozi zgodbe, nima nobene skice noter, nobenega vzrok posledica, nič od tega, ampak me je navdušila. Ne? Je sicer razdeljena v nekaj čez 30 poglavij in vsako poglavje ima
in pač nek naslov in pa nek podnaslov. Včasih sem mislil da, zdaj pa mislim da. Ne? Se pravi, gre za neke vrste spremembo. Ne? Mm-hmm. Kako sem mislil včasih in kako sem se zdaj naučil nekaj novega. Ne? In je to, kot lahko bi bral kot nekih 30 njegovih največjih spoznanj o življenju in svetu nasploh. Ne? Ja, res, mislim, prav se mi zdi, pač to je mogoče njegov talent, da prek nekih takih zabavnih na nek način zgodb, kakor jih pripoveduje, ki so sicer zelo resnične, pokaže nek obrat, ki ga želi mogoče vsakemu, ne? Da bi prišel do tega, da si res zavzet, pa da res živiš svoje življenje. Mislim, tukaj je nekak ena taka rdeča nita. Ne? Da nisi tukaj samo zato, da preživiš, pa da nekaj, ne vem, hodeš po tej zemlji, ampak dejansko živiš in pravzaprav narediš spremembo tudi v drugih ljudeh. Ne? Zdaj si povedal poslanstvo mojega podcasta in zato sem jaz to knjigo zbral. Evo. Ampak zdaj pa greva, midva sva zbrala vsak eno zgodbo, ki na jo nekak najbolj navduš... Ne najbolj, težko bi razbral eno, ki najbolj. Da res težko, ampak ja. Eno, ki je najbolj mogoče reprezentativna, pa ki, ob kateri midva veliko doživljava, tako da bi te kar povabil, da... Prebereš tvojo zgodbo, ti si izbral, kako se že reče, Jaz sem izbral ekonomija. Knjigo z naslovom, zgodbo, za poglavje z naslovom Ekonomija trgovine na vogalu. Zdaj on v tem podnaslovu pravi, a ne, včasih sem mislil, da pravila postavlja nekdo drug, zdaj pa vem, da nekatera lahko postavimo sami. Mogoče tukaj samo en komentar, se mi zdi, da veliko se nam zdi, ja, se lahko sami svoja pravila postavljamo, ampak v resnici smo toliko peti v nek okvir, da težko vidimo, aha, se v bistvu se ne da. Ne? In na nek način da on en primer, kako se to recimo da. No? Ko sem bil otrok, sem hodil v trgovino na vogalu po bombone. Trgovina je imela zvonček na vzmeti, ki je zazvonil vsakokrat, ko so se odprla vrata. Pri blagajni je bil čudovit starejši mož s sivimi lasmi, podoben liku starčka iz filma Uvišave, Up originalno. Imel je bele brke, ki so mu štrleli kot majhna koruzna stebelca. Kadarkoli je kdo vstopil in je zvonček zazvonil, je nehal zlagati stvari v vreče in se nasmehnil ter pokimal. V svojem otroškem razumevanju sem ga imel za čuvaja sladkari. Zdelo se mi je, da ima največjo srečo na svetu. Verjel sem, da si lahko kadarkoli vzame bombone in mu sploh ni treba plačati. Jaz pa sem moral plačati, zato sem vsak dan, ko je moj oče prišel iz službe, pregledoval žepe njegovih hlač, da bi našel kaj drobiža. Ko se mi je zdelo, da imam dovolj, sem šel v trgovino. Zvonček je zazvonil, stari mož se je nasmehnil in pokimal, jaz pa sem hodil po lice kot kurator v kakšnem umetniškem muzeju in razmišljal, katere sladkarije si bom kupil s svojim drobižem. Kar sem izbral, sem odnesel na blagajno in na pult stresel svoj drobiž. Nikoli nisem vedel, ali imam zares dovolj, zato sem gledal starega moža v oči, da bi ugotovil, ali imam dovolj kovancev. On se je nasmehnil in s tihim, prijaznim glasom počasi štel moj zaklad. Spomnim se, da je njegov suknič vedno dišal po tobaku za pipo, ko se je naslonil na pult med kozarce in papirnate vrečke, ter prešteval moj drobiž kot kak bankir. Ko je naštel dovolj, je bombone potisnil k meni, pobral svoj delež denarja, ostanek pa mi je vrnil. Običajno sem sladkarije pojedel, še preden sem se odpravil domov. Ostal sem v družbi trgovca in ga opazoval, kako je stvari, ki so jih stranke kupile, zlagal v papirnate vrečke. Všeč mi je bilo poslušati klepetanje, ugibanje o vremenu ali pogovor o dogodkih v mestu. Tema pogovora ni bila pomembna. Bil je take vrste prostor, kjer se bilo prijetno zadrževati. Trgovec je ves dan znova in znova poslušal malomeščanske govorice, a vsakokrat je poslušal in odgovarjal, kot da je vsak kupec povedal nekaj novega. Nekega jutra, potem ko sem nabral dovolj drobiža iz očetovih žepov, sem se sprehodil do trgovine, izbral bombone in pred trgovca stresel svoj drobiž kot gusarski plen. Kot običajno je začel svoj postopek in ločeval kovance po vrsticah. Štel je svojim prijaznim glasom in se vsake toliko ustavil, da bi mi povedal, koliko je posamezen kovanec vreden. Naročil mi je, naj štejem glasno skupaj z njim. Navadno se mi je ustavilo nekje pri 11 ali 12. On je nadaljeval v najinem imenu, ne da bi mi bilo ob tem nerodno. Nekako mu je uspelo, da je zvenelo, kot da še vedno štejeva oba. Ko je končal, sem ga pogledal, da bi preveril, če imam dovolj. Običajno mi je rahlo pokimal in se je nasmehnil v znak, da je dovolj. Tega jutra pa je bila stvar drugačna. Ko je nehal šteti, je potresel z glavo in stisnil oči. To se je prvič zgodilo in predvideval sem, da nimam dovolj denarja. En peni nama manjka, je sočutno rekel. Ko si otrok, je en peni nepremagljiva ovira in lahko se počutiš zares samega, če nimaš nikogar ob sebi. A mož je rekel nama in zato sem se počutil, kot da sva skupaj v tem, da je moj cilj tudi njegov.
Imam idejo, je rekel trgovec, ko je minilo nekaj dolgih trenutkov. Zgrabil je enega od kovancev in izpod pulta izvlekel staro krpo in steklenico s kisom. Krpo je namočil s kisom in potresel s ščepcem soli. Točno vem, kako se počutiš. Nasmehnil se je in začel drgniti kovanec. Vem, kako je, če si nekaj zares želiš, pa ti ne uspe. To je bil najdaljši stavek, ki mi ga je kdaj rekel. Zares rad skrbim za to trgovino, je nadaljeval, medtem ko sem opazoval kovanec, kot da je del čarovniškega trika. In res mi je všeč, da tako pogosto prihajaš k meni. Občutek sem imel, da je to nekakšen obred odraščanja. Zdaj sem bil jaz tisti, ki je klepetal s trgovcem. Pomislil sem, da bi oponašal pogovore, ki sem jih slišal in omenil vreme, a me prehitel in rekel nekaj, kar je vse spremenilo. Ko ga je nehal drgniti, se je kovanec bakreno bleščal, kot da je bil ravnokar skovan. Spustil ga je na kup kovancev na pultu in rekel: "V moji trgovini so svetleči kovanci vredni dvojno." "Res?" sem vprašal z novim upanjem. "Ja, svetleči kovanci za en peni so vredni dva." In veste kaj? Verjel sem mu. Nisem mu verjel samo zato, ker sem bil otrok, on pa odrasel. Verjel sem mu zaradi tega, kar je bil. Besede, ki jih izrečejo prijazni ljudje, lahko držijo celo naše življenje. Zdaj je več kot 40 let kasneje, a ko vidim svetleč kovanec, še vedno nagonsko pomislim, svetleči kovanci za en peni so vredni dva. Vem, kaj si mislite. Svetleči kovanci nimajo dvojne vrednosti in trgovec je koval načrt, da pokvari moje ocene pri matematiki. A ni tako. Zanj so bili svetleči kovanci za en peni vredni dva, sploh, če so bili moji. Morda niso bili toliko vredni v drugih trgovinah, a v svoji je sam postavljal pravila. In to pravilo je postavil samo zame. Jezus je vedno govoril o obrnjeni ekonomiji. Govoril je o tem, da če želiš dobiti, moraš dati. Če želiš voditi, moraš slediti. Da so revni bogati in da v resnici živiš za stvari samo, če si pripravljen za njih umreti. Kar sem se naučil od tistega trgovca, je nenavadno domače. To mi daje vedeti, da imamo veliko večjo moč, kot si mislimo, da postavljamo lastna pravila o življenju. Taka, ki nam omogočajo živeti ekonomijo na način, kot ga je postavil Jezus. Vsi smo lahko trgovci, vsaj v prenesenem pomenu, in odločamo, kdo kaj dobi in koliko so stvari vredne. Mi smo tisti, ki določamo, da so ljudje, vključno z nami samimi, vredni več, kot pa bi drug mislil. Slediti Jezusu pomeni, da včasih uporabljamo drugačno matematiko. Zato, ker smo v resnici vsake toliko vsi na isti strani pulta. V trenutkih, ko potrebujemo malo pomoči in usmiljenja in kakšen svetleč kovanec za en peni, smo tisti otrok in hkrati tisti trgovec. Odlično, veš, da me vsakič znova gane taka. Kakšna od teh zgodb res prav mi povzroča tak cmok v grlo, no? Tako da tudi ta je bila tokrat taka. Kaj pa tebe najbolj pri tej zgodbi tako? Nekak najbolj, tako kot sem rekel, ne, se mi zdi, da smo velikrat vpeti v neko kver, pa mislimo, joj, kaj pa, če bom šel nekaj izven tega, a ne, sej ne morem, vsi delajo tako, jaz moram potem tudi tako, ampak v resnici nekak se mi zdi, on zoža ta pogled na tistega človeka, ki je pred tabo in reče, lej, tale pred tabo rabi to in to in ti mu to lahko daš. Ne, ti, v tvoji moči je v resnici, ne, da spremeniš neko, v narekovajih, fiksno pravilo in mu daš sense, to. Ne. Tako, ja. Res in postaviš vse na glavo, obrneš in rečeš, lej, to je tako in temu človeku v resnici lahko spremeniš na nek način življenje. Ne? Ali pa vsaj v tistem trenutku mu daš nek dober občutek ali pa karkoli. No? Manj stane, kot se mogoče zdi, ali pa nič tacga se ne zgodi potem, ne? Ni konce ta, ni, ne vem, to me res nekako nagovarja. No? Da mogoče se prevečkrat tudi sam pri sebi razmišljam, kaj bodo pa ljudje rekli, če zdaj to naredim drugače, kot vsi pričakujejo. Ne? In smo nekak na nek način ujetniki nekih teh pričakovanj, ki smo si jih sami postavili. No? Ravno potem, da dela stvari drugače, je tale Bob Goff zelo fascinanten. Ja, res. Če grem na svojo zgodbo, je zgodba z naslovom Lutkar, ki je pa ne bova cele prebrala, ker je nekoliko daljša, tvojo sva celo prebrala. Gre pa za to, no, da je enkrat, ko je že imel otroke, gledal že v galeriji eno zelo, zelo drago sliko od enega avtorja, ki je umiral in je bila zelo, zelo draga, tako da je za njo kar nekaj časa vrčeval in je
enkrat pa vendarle zbral dovolj denarja, kljub temu, da mogoče takrat je imel vse, ne, majhne otroke, mogoče tudi kakšen nepremičninski izziv, boh ve kaj, ne, in je končno privarčeval in pol jo je šel kupati. No, in potem, ja, še to, slika je pa prikazovala lutkarja, ob katerem se zbirajo otroci in jih on zabava z neko lutko in ga nagovarja pač iz dveh vidikov, predvsem on sam sebe vidi kot enega lutkarja, ob katerem se otroci zbirajo in zabavajo, in pa tudi vidi Jezusa kot nekega lutkarja, ki govori zanimive zgodbe in ob katerem se mi zbiramo. In ga je to res fasciniralo in je res hodil dolg časa gledati. Ne? Tako da, zdaj en delček sem jaz zbral, no, pa bi kar prosil tebe, če jo prebereš, kaj smečken, oziroma ti si boljši profi v branju. No ja. Od mene gotovo. Trajalo je približno leto dni, da sem privrčeval dovolj denarja. Za zadnji znesek sem bil pripravljen prodati psa na eBayu, ampak na družinskem sestanku so mojo idejo zavrnili. Nič hudega. Končno sem poklical možaka v galerijo in mu povedal, da bom tisto popoldne prišel po sliko. Ko sem vstopil v galerijo, sta me čakali dve sliki. Dve identični sliki lutkarja. Nisem razumel. Zakaj sta dve sliki, sem vprašal tipa z močnim naglasom. Torej, je rekel in ob tem mu je z neizmerno lahkoto uspelo zveneti obenem vzvišeno in pretkano. Tale na levi je prava. Ta je muzejske kakovosti. Zelo je draga, skoraj neprecenljiva. Nočete jo obesiti nekam, kjer bi se lahko poškodovala, zato izvirnik shranite v sefu. Tale pa, je rekel, ko je brez posebnega spoštovanja z dlanjo plosknil po identični sliki, je ponaredek. Tole obesite na steno, da jo lahko vsi vidijo. Ponaredek dobim skupaj z izvirnikom, sem vprašal, še nikoli nisem slišal česa takega. Da, je strelil nazaj. Torej, dragi bralec, naj vas vprašam, katero izmed obeh slik bi vi obesili na steno? Jaz tudi. Obesil sem pravo in ponaredek zabrisal nekam v omaro. Razumem, zakaj je možak v galeriji želel, da obesim ponaredek in varno skrijem izvirnik. Če bi bil izvirnik razstavljen in bi se poškodoval, bi bila to velika izguba. To je bila izvirna umetnina umetniškega mojstra, ki se mu je čas na tem svetu iztekal. Bila je redka, edinstvena in nenadomestljiva. Če pridete na obisk gofovim, pridite oboroženi. Pri nas potekajo neverjetne vojne z elastikami. Ne take, lahkotne osnovnošolske vojne. Mi gremo na polno in nihče ni varen. Ko otroci raztegnejo elastiko nekaj 10 cm, to lahko na mestu, kjer te zadane, povzroči modrico v velikosti vrtne jagode. Vsako jutro se usedem na določen stol v hiši, točno nasproti mesta, kjer sem obesil izvirno sliko lutkarja. Dan rad začnem s kodelico kave, majhnim ognjem in pogledom na svojega prijatelja lutkarja, ki razveseljuje svojo družino. Skozi mozaično okno opazujem, kako nad vodo vzhaja sonce. Včasih so barve prelepe, da bi bile resnične. Slika lutkarja, ki opazovalce vabi, naj si ogledajo njegovo predstavo, ki se je ravno kar začela, je postavljena točno na sredini med dvema oknoma. Kadar gledam sliko, me spominja na to, kako si predstavljam svojo prihodnost. Opominja me na to, kaj je zares vredno v življenju. Spominja me na zgodbe, kakršne je pripovedoval Jezus. In razmišljam o tem, kako mi je všeč, da na steni visi izvirnik in ne ponaredek. Pred kratkim sem se zjutraj zbudil, si nalil kavo, prižgal ogenj in opazoval lepoto baru pred sončnim vzhodom, ki so prekrivale zaliv ter se namestil na svoje običajno jutranje mesto. Ko sem se ozrl proti lutkarju, pripravljen, da svojemu prijatelju voščim dobro jutro, se mi je povesila čeljust. Najverjetnejša razlaga je bila, da je prejšnji večer ena od elastik priletela naravnost v lutkarjev obraz. Sploh se ne šalim, prav na sredini njegovega skoraj neprecenljivega čela je bila praska. Zastokal sem in se polil s kavo, ko sem se pognal s stola, da bi si stvar bolje ogledal. Zares, lutkar je bil zadet v glavo. Pohvalno je bilo, da lutkar ni izpustil lutke, čeprav je bil smrtno ranjen. Moji otroci trdijo, da niso bili oni, temveč ga je zadela moja elastika. Ampak sliko sem poslal v FBI-jev laboratorij, kjer so potrdili, da so bili krivi otroci. Vsaj taka je moja zgodba. Že nekaj časa je minilo, odkar je bil lutkar zadet, a še vedno uživam v svojem jutranjem obredu. Še vedno sedim na svojem najljubšem stolu, pijem kavo, prižgem ogenj, opazujem, kako vzhaja sonce in gledam svojo najljubšo umetnino, izvirno sliko lutkarja. Še vedno me prevzame njena lepota. Ampak mislite, da vsako jutro vidim poškodbo, ko gledam sliko? Sploh ne. Niti najmanj nisem jezen ali razočaran. Razlog je preprost. Praska, povzročena z elastiko, me jasno in ljubeče spominja na otroke. Gledam svoje otroke in zavzeto življenje, ki smo ga skupaj preživeli vse do zdaj.
Vidim vso njihovo navihanost, razigranost in spontano navdušenje. Vidim otroke, ki me čakajo zasedi na vrhu stopnic ali za vogalom z napetimi elastikami v rokah, ko pridem zvečer domov. Resnici na ljubo mi je izvirna slika lutkarja bolj pri srcu zdaj, ko je popraskana z elastiko. Ja, zgodba se še potem nadaljuje, ampak nekako sem zbral ta del, no, ravno zaradi tega, ker vsi smo narejeni edinstveno, vsi smo narejeni kot neki izvirniki in imamo dve možnosti, ne? Ali damo nek svoj ponaredek na svetlo, ne? Ali pa damo izvirnik, ne? Ker tam na svetlo je pa, na svetlem je pa vse, ne? Tam so pa kuge, lakote in vojne, ne, bi rekel, kakšen iz svetega pisma, ne, in se temu izvirniku marsikaj zgodi, ne, in ohranjati ta izvirnik zakaj, ne, za koga. Kaj je namen tega izvirnika, ne, a je namen tega izvirnika, da je varno spravljen v sefo, ali je namen tega izvirnika, da se takole poškoduje in je pol še zmeram izviran, ne, samo spet, kot si ti rekel, ne, v ekonomiji trgovine za vogalom, ne, po nekih standardih ni več tako vreden, ne. Mislim, ta zgodba ima veliko nekih to, kar si omenil, po drugi strani se mi zdi, da nekako res kaže tudi celo to, kar se kaže skozi celo knjigo, ne, da v bistvu je življenje vredno, če ga živiš zares. Ne. Se pravi, skupaj z, kar seveda vedno pomeni možnost, da pride do neke, da nekaj doživiš, kar ni prijetno, da ti ostanejo neke brazgotine, neke, ampak po drugi strani, ne, pa pomeni prvič, da si se imel zelo fajn, če na nek način tako rečem, živiš svoje življenje zato, kar si tukaj. Po drugi strani pa tako, kot on reče, ne, to so v bistvu neki spomini na nekaj, kar si doživel. Lahko je bilo nekaj, ob čemer si zrasel, lahko je nek nostalgičen spomin, lahko je pa samo nekaj, kar te je pripravljalo na nek drugo pot v življenju ali pa do nekega druge točke v življenju, do katere drugač ne bi prišel, če bi bil varno skrit nekje v nekem kotičku in tam čakal, da gre vse mimo tebe. Ne. Že začne se pa knjiga za eno zgodbo, ki me je pa prav res ganila po moje celo do kakšne solze. No. Govori namreč o tem, kako je v otroštvu, mislim, da v srednji šoli imel enkrat vsega dost in je kam v Yellowstone, rekel, da gre, ne? Ja, v Yellowstone park, ja. Tam bo neki najdu že zadelati, dost ima te šole, dost ima vsega, imel je pa enega malo starejšega, kot bi rekel, mladinskega voditla, ne, ali pa svojega animatorja, ali pa recimo, kot bi bil nek skautski voditelj, recimo neki tazga, ne, ki je pa šel k njemu, ne, in je rekel, a greš z mano, in on je rekel, ok, grem, ne, in pa sta tam cel teden bila bluzila, ne, on sicer ni bil toliko zabluzen, je ta starejši voditelj, ne, ampak pol je poskušal dobiti kakšno delo in se je počutil svoboden, ga izkusil to svobodo, pol rahlo razočaran se vrnil nazaj, ne, in potem sta pač šla k njemu domov, k temu voditelju, ta voditelj potem pride domov, pozdrav svojo punco in potem Bob Goft ovidi, pa zakaj tukaj vse neki razpakiran, pa vse fulenih stvari po dnevni sobi, pa mikrovalovka tam napol razstavljena, pa tako, pa ful nekih škatel, ne, in potem je v bistvu iz konteksta ugotovil, ne, da se je ta njegov voditelj pol dneva pred tem poročil, ne, in da je, mislim, to me res gane, no, da je dejansko svoj prvi teden poroke za njega daroval, ne. Ta je res taka prav, te pretrese, no, sigurno, ker do katere mere je nekdo pripravljen, zato ker vidi, da je nekdo v stiski ali pa da ga nekdo potrebuje reči, ok, lej, tukaj sem, ne, ker velika, jasno, vsak ima neke svoje obveznosti, vidiš urnik poln, nimaš energije, nimaš to, ono tretje, ogrom nekih izgorov, ki so lahko čisto pravičeni, a ne, ampak do katere mere, bistu, bi rekel, to je že noro, ne, mislim, da greš ti naslednji dan po poroki z nekom, s tem, da je on vedel, pravzaprav nekak je slutil, kaj se bo zgodil, a ne, je vedel, da ne moreš kar tako iti nekam, pa itak je bilo izven sezone, se pravi, ker onda sta šla plezati, oni mislijo, da smo delali v neki trgovini za specialno opremo, bom zaslužil, ampak v resnici ni bilo ljudi, ni bilo dela in on bi lahko rekel, lej, to je čista neumnost, brez veze boš zapravo, ampak ni, ne, in ga je na nek način tudi seveda zaznamovalo Boba za celo življenje v resnici, a ne, tudi v njegovem pristopu do vseh stvari, a ne. Tukaj se v bistvu ni ga uvedel tako eksplicitno, ampak koncept razpoložljivosti se tukaj uvede, ne, točno to, kar so prej govorila, ne, s prvim poglavjem, ne, biti razpoložljiv, ne, in najbrž je to, da je telefonska v njegovi knjigi posledica tega prvega poglavja, ne. Ta koncept dejavne ljubezni, ki ni zares koncept, no, ampak razmišljal sem prav za pripravo te epizode, kaj je ljubezen, pa kaj mi dojemamo kot ljubezen, ne, in če pomislim, v osnovni šoli, ko še nisem bil v puberteti, recimo, ne,
sem ljubezen doživljal predvsem kot besedo prek neke poezije, recimo. Ne? Spomnim se, pač, ne vem, ne? Ljubezen so izražali različni pesniki in tako naprej. Ne? Ljubezen kot neke visoke besede. Potem pa seveda s časoma ne, sem pa doživljal zelo veliko banalizacijo ljubezni. Ne? V smislu ljubezen kot spolnost, ljubezen kot nekaj, kar želiš zase, ljubezen kot skor mal biti na uslugo ali kakorkoli. A ne? Ja, ali pa mogoče nek ideal, ki ga boš našel in bo tvoj in ga lahko vzameš ja. Zase na nek način. Ne? No in ta dejavna ljubezen. Kako bi rekel, ni pa ne banalizirana na eni strani, ne te visoke besede, ki so pač sam besede, ker so tako visoke. Ne? Uh-huh. Kot mogoče tudi včasih svetopismo dojemamo tako, uh-huh. ne? Kot neke visoke besede, ki z realnostjo, vem, saj večina tistih, ki ga redno berejo, ne ampak uh-huh. ne? Kot neke visoke besede, ki z realnostjo nimajo toliko yeah. veze. Ne? In to je super primerjava, se mi zdi, pač pa mogoče tisti, ki več berejo svetopismo, poznajo zgodbe, a ne, se Jezus je prišel, pa je zelo praktično pokazal, ne? Ampak velikrat tudi sam pri sebi, ja, ok, sem si mislil, mogoče tudi, ko sem odraščal, ne, ja, ampak dobro, to je bilo takrat, pa to je bil Jezus, ne, pa zdaj, mislim, kako zdaj to v življenju vsak dan ne moreš glih, ne, tam enega na cesti pobrati ali pa karkoli pa že, ne, in potem prebereš tako knjigo in vidiš, on je pač točno to naredil, ne, tam je nekoga srečil, lej, ne vem, ta zelo rab to pomoč in je šel in rekel, ok, vse je zastavil za to in je šel, ne vem, ena zgodba me prav odzvanja zdaj, recimo, v tej njegovi, To, kar me v bistvu nasploh nekako nagovarja skozi celo knjigo, no, je ta res en, kako bi rekel, ta dejavna ljubezen. Se pravi, ni zdaj tukaj, ok, zdaj mo se sedeti pa narediti načrt, pa bo zdaj mo 2 leti bomo načrtovali, da bomo mi zdaj nekaj naredili. Ne, zdaj je treba pomoča, ne, zdaj je treba ne vem, nekaj storiti. Ne vem, omenil si to zgodbo, ko so otroci pisali svetovnim voditeljem, ne, in so se te res nekateri odzvali. Predodajo, ne, so se. A ja, predodajo se. No, skratka, če čist na kratko samo rišem, pač to je bilo v času, ko so njegovi otroci odraščali, ko je bil ta napad na dvojčke v Ameriki, ta teroristični napad, ne, in on je pač s svojimi otroki o tem debatiral in jih je sprašal, kaj bi naredil. In so rekli, dajmo pisati vsem voditeljem in jim reči, ne se pogovarjajo, nekaj v tem smislu. Ne? In potem so res poslali vsem, ne vem, 200 voditeljem držav, princem in tako naprej, da bi pač oni prišli, se z njimi pogovarjali, nekateri so jih dejansko povabili. Ne? In pa in v bistvu v ta namen, on bi lahko rekel, ok, sej super ideja, pa dajmo zdaj to, ampak dejansko ste jih ženo, ok, lej, nekih 30 ljudi se je odzvalo, so šli iz šole, so se izpisali, ne vem, za 2 meseca, nekoliko časa ne piše točno, ampak ne, da so pač potovali in ne sem to, oni so rekli, ok, zdaj nijemo denarja, pač prodali so avto, da so imeli denar, da so lahko si plačali in so šli, a ne, v tem smislu, a ne, niso zdaj, ok, dajmo zdaj zbirati denar, pa bomo zdaj ne vem, koliko let zbirali denar, zato da bomo mi nekam šli, ne, takoj, zdaj le, tukaj je ta priložnost, a ne, in greš takoj v akcijo, če tako rečem, a ne. Sam kako, moraš pa tudi nekak zdravo pamet vse malo vključati, ne, da ne narediš preveč neumnosti. To mi iz te knjige ni čist jasno, kje je meja tega. Ne? Ja, on veliko menja v resnici, da je njegovo, mislim, sidro na nek način je, v bistvu na nek način njegova žena je neka protivtež, če on ves tak leteč in skakajoč in na vse strani je v bistvu ona nekak ta oseba, ki pač, on večkrat reče, da mu pač omogoča te njegove, bom rekel, poti, izlete in tako naprej, ker je pač neko sidro tudi doma, ne. Mm. Ja, in... Sweet Maria, ne? Ja, sweet, ljubka Marija. Ja, lej, to pa moram povedati, ne. Jaz pač berem audio knjige iz več razlogov, ne. Eno je, da malo teži že berem počas, ne, drugi je pa ta, da pač pri audio knjigah takoj dobiš, ne. Tako ja, da jaz nisem ja. Toliko zelo tvojega dela. Mojih izrazov posvojil. Tvojih izrazov posvojil, ker to pa, ker Bob Goff sam prebere audio knjigo in tudi ostale, kar jih berem audio knjige, ki jih avtori sami preberejo, to je še zame še eno dodana vrednost sigurno. Kot auditivc. Ja, ja. In, ampak ja, sem jo pa absolutno ženi kupil v marcu letošnjega leta in celo lahko povem, se mi nimam nič od tega na Mohorjevi, je celo zdaj nek ogromen popust za to knjigo. Možno. 40% ja. Ali nekaj tazga, tako da se jo dobi za manj kot 15 evrov, mislim da in vam res toplo priporočam. Ne? Ja. Možnost je ali na Audible ali pa na Mohorjevi slovensko kupati za manj kot 15 evrov, je bilo v marcu, zdaj ne vem še. Ampak dajva se vrniti nazaj na to dejavno ljubezen. Kje misliš, da je, ok, se pravi, rabaš tako ženo, da imaš lahko dejavno ljubezen ali kaj? Tudi mene mogoče nagovarja. Ko začutiš, da je neki tvoj goreči grm, če se vrnem recimo ja. Na to besedo, ne, rečeš ok, ne? In to je v bistvu prvi korak, ne? Rečeš ok, to je že prvi pogoj. Potem naslednje pač vsakič narediš en korak, tukaj on je v bistvu v resnici vsakič naredil en korak, ne? In potem se v resnici pokaže, a je to v redu ali ni v redu, ja.
Se niso imeli še takrat ideje, ko so pisali tem svetovnim voditeljem, točno da jih bojo obiskali. Ne, ne, sploh ne. V bistvu niso, on je mislil, itak se ne bo noben odzval, si je verjetno mislil, ne? Ja. Ampak nima veze. To je bilo za njegove otroke tist, ja. Kar je videl v tistem trenutku, da je potrebno, da je neka izkušnja za njih. A ne? In ja. Potem, ko so se oni odzvali, je rekel, aha, ok, kaj pa zdaj, ne? Se mi zdi, da na nek način potem itak je vsakeč en korak naprej zgodba se pelje v neko pravo smer. Ne? Mm. On tudi noter zelo jasno piše, da včasih se opekel pri kakšnih stvarih, mm. da je bila izkušnja, ki je bila mogoče, ne vem, trda ali pa ni bila prijetna. Prasko, ne? Ja, je dejansko in verjamem, da če bi govoril o teh praskah, jih ima nekaj za pokazati. Ne? In tudi o tem govori, ja, bodo praske, bodo težave, bodo, ne vem, ljudje, ki ti bojo prišli na pot, ki ti ne bojo samo pomagali, ampak ravno obratno, ne? Mm. Tako da vse to ni, da bi se zdaj on pred tem skril, pa je vse idealno, zdaj greš in pol, ker vse super, ne? Ampak moraš veliko vložiti. Zna pa na komor obrniti. To pa je ključno, se mi zdi, da predvsem skupaj ohranja to noto neke vedrine, veselja, energije. Na konc koncu se mi zdi tudi potem ljudje ti pridejo taki na pot, ki, s katerimi lahko to nek svoj, pač ta cilj uresničiš. A ne? Mogoče o tem še več govori v tej drugi knjigi, a ne? Dream Big, a ne? Kako in kaj na ta način, ampak je res, ljudje pridejo ti potem na pot, ki ti potem pomagajo pri tem, lahko svetujejo, lahko, ne vem, pomagajo sploh uresničiti in tako. No. Ti, to, kar si rekel, ohranjati vedrino, ne, je lahko en dober recept v resnici, za, da se ti nadaljni koraki gorečega grma pol še naprej uresničujejo. Ne. Kaj ti misliš iz, tvojega, iz tvoje osebne prakse, koliko je ohranjenje vedrine pravzaprav v naši domeni, oziroma v tvoji. Koliko ti lahko kontroliraš, koliko te pa svet zamori, tebe osebno? to je zdaj tako zelo, na nek način osebno vprašanje, ja. Zato ker jaz tako vidim, ne, recimo, ne vem, večkrat se ne hecam, ampak mogoče na pol hecam, recimo, ko se z žena pogovarjava, ne, v življenju pač doživi vsak neke svoje preizkušnje, doživi neke dogodke, ki ga pač na nek način preizkušajo, no, zamajajo, ne vem, kakorkoli. In jaz velikrat rečem, ne, se Jezus obljublja, jaz bom vedno tam, vedno sem tam. Rečem, ja, se je. In na koncu, ko gledaš nazaj, vidiš, da je, ne? Ampak on te potisne ne samo do roba, ampak včasih čez rob, zato da rečeš, ok, zdaj pa spustim in pol te ujam in pa rečeš, aha, ok, ne? In te v bistvu s tem potrjuje, s tem ti da nek upanje, veselje in zagon do naslednje preizkušnje, ne? Mm. Ali, ker je pa zelo težko v resnici nekaj delati, to je moja izkušnja, meni je težko delati nekaj na zalogo. Mm-hmm. Ogromno pozitivnih izkušenj imam v življenju, lahko rečem čudežev na nek način, ampak ko pride spet tist trenutek, ko moraš reči, ok, je spet znova težko, toliko težko, da moraš spet, a ne? Jasno, tukaj so pa vsi pripomočki, ki jih imamo na nek način na razpolago, od tega, da se držimo, da beremo take knjige, kot je ta, ki te res lahko navdihne, pa rečeš, ok, lej, če njemu to uspel, bo pa meni mogoče v velik manjši meri, pa tudi nekaj drugega. Do tega, da recimo, kolikor toliko redno bereš pač Božjo besedo, da imaš ljudi okrog sebe, ki te spodbujajo, ki jim lahko zaupaš, do tega, da greš pač enostavno časih samo cerku, pa rečeš, le, Jezus, jaz se to ne grem več, ker je pač to preveč in potem se nekaj zgodi, ali pa tudi ne. Na ta način, no, jaz to doživljam nekako. No. Ja. A se kdaj zavestno zalotaš, da rečeš, ok, vedrino vklopat? Ja, mogoče je ena taka čist konkretna izkušnja, recimo, ne. Jaz nisem zelo, bom rekel, organizatorski tip človeka, ne, in zdaj, ko sem dolg časa, jaz po eni strani veliko časa v življenju namenil tudi glasbi in ena moja velika želja je bila, da bi enkrat te svoje pesmi, ki sem jih skozi leta ustvaril, spravil na neko, nek CD, če tako rečem, neko obliko trdno in sem potem se predlani res tega lotil. In na konc, ne, vse je bilo, vse je lepo, kar zelo lepo teklo, na konci pa vse me malo stisnil, ne, in jaz sem pač potem, ok, je bilo, sem rekel, lej, tole bom naredil, če bo, a ne, ampak jaz sem tak človek, da ko pridem v stisko, sem velikrat lahko zelo slabe volje, recimo. In tam sem zavestno rekel, ok, ni važen, zdaj bom tole bom naredil, kljub temu ne bom jezen na otroke, ne glede na to, kaj naredijo, ne bom zadirčen do žene, čeprav imam zadi 15 stvari, ki jih moram narediti, pa nobena od teh, ne vem, če bo šla skos, ne. To je bila mogoče za mene v zadnjem času najmočnejša taka izkušnja, da kljub temu ohranjam vedrino, ohranjam veselje in sem pač dobre volje, ker sem nekako se zavedel, da to ni tista stvar v življenju, ki je najbolj pomembna, ampak je, če bo, bom zelo vesel, če ne bo, bom pa mogoče malo manj vesel, ampak kljub temu bom pač nekako spelal. No? Tako da tudi samo pažam, ja, mogoče pomaga mi to, ne, da si ne zamislim samo scenarija A v glavi, ampak tu scenarij B, ne, če to bo uspelo, torej, ja. Če Bog to želi, bo, če ne želi, ne bo, ne, to sta ja. Scenarija A pa B, ne,
In oba dva scenarija, ali pa tudi C pa Č, so dobri scenariji. Ja. Karkoli se bo zgodilo, da se poskušam tako v glavi nastaviti, ne našaltati, da ali se bojo zgodili scenariji A, B ali C, bojo to v redu scenariji. Ne? Se pravi, ni možnosti, da iz te igre izidem kot poraženec. Ja, res je. Ja. To mi nekako veliko, to mi recimo včasih malo pomaga neko vedrino, ampak sem slab potem. Tisti, ki so blizu mene, vejo, da sem večkrat zamorjena oseba. Mislim, da so tukaj dosti blizu, kar se tega tiče. Bistvo za mene pomeni velikega zavestnega napora vložiti, da rečem, ok, ne vem, tudi če me stiska, zdaj, ok, ne vem, stisko moramo dodati knjigo ali pa ne vem, zdaj imam en kup položnice nabral, pa v zadnjem mesecu nisem imel nič za prevajati, se pravi, malo manj financ, kaj bom naredil, ne, ampak ne glede to, zvečer, ko gremo z mol, z otroki rečem, Jezus, hvala, ker nas blagoslavljaš, hvala, ker nam daješ vse, kar imamo. In je v bistvu to nek način, mogoče to zahvaljevanje, no? To je res en zelo dobro orodje, ki se ga nisem seveda jaz zmislil, ampak je zelo dobro orodje, da pomaga, da te ven potegne iz tega. Bolečina te vedno zapira, to te vedno zapre vase, neka preizkušnja, ta zahvaljevanje te pa odpre in vidiš lahko, kaj je ok. Ne? Zdaj, tudi pri tem, kar si rekel, to zahvaljevanje, ne? Zdaj v tem Exodus 90, ki se zdaj počasi zaključuje, delam ta egzamen včasih, pa sem slabši letos kot lani. Velik slabši, sploh ne vedno, ampak tam je ena točka, prva je tako, da se odpreš, ne, druga je, da se zahvali za vse blagoslove, tretja pa v bistvu, kje se pa nisi, ne, to je šibke točke tvoje, kje se pa v dnevu nisi, ne, odprl za Božjo voljo, ali pa recimo, kje si imel grehe ali pa kakorkoli. In ta druga, ta zahvaljevanje me ponavadi tako noter potegne bolj kot tretja. Ne. Vem, da je cilj tretja, ne, ampak to zahvaljevanje mi da toliko več. Ne. Očitno nisem še na tej ravni, a veš, da bi sploh do tretje prilezel kakovostno, ker se premalo zahvaljujem. Ne. Tako da je. Vprašanje cilj tretja. No, ne vem, tukaj okay, je stvar debate. Ne, ampak egzamen ima tretjo, ker point egzamna je, da se ti v večji meri sebe naštelaš na Božjo voljo. Ne. Se pravi, z tega vidika, ne, da svoje lukne spucaš, ne, da lahko deluje. Ne. A misliš, da ni? Da je, ampak, a veš, jaz izhajam iz tega, da v bistvu nikoli ne bomo čist do konca prišli, ne? Kar pomeni, da ta tretja točka nikoli ne boš čist popravil, ne? Kar pomeni, zdaj, kaj je zdaj bolj? A je zdaj bolj ključno to, da ti najdeš, recimo rečeš, ok, sicer sem ga polomil, ampak to pa to pa to in te to naprej potegne, ali v bistvu, ja, seveda, da moraš pogledati stvari, ki ti ne grejo in se potruditi izboljšati, ampak ne, tukaj smo na tem svetu, smo nepopolni in vedno bomo nepopolni. Ne? Yeah. In ja, mislim, obojema svoje mesto, gotovo. No? To je v Dream Big eno poglavje, you are broken, ne? Ja. Ti si razbit, ampak še vedno te lahko Bog uporabi točno za velike to. Stvari. Ja, točno to. No? Da je zdaj delava reklamo za naslednjo. Ki je pa Marko še ni prevedel, ampak je samo na Audi bilo zaenkrat. V bistvu, ja. Prevedena je, ampak, no, zdaj, ko si me lih izval, no, v bistvu je prevedena. Torej, pišite na Marko, NZ, Afna, Jehu. Najboljš kar na Celjsko Mohorjevo. Namreč, ravno prej sem z urednico govoril, no, je rekla, da bo letos jeseni, ker namreč naslednja knjiga, ki je tudi Ljubezen deluje za otroke, je še ena knjiga, ki sem jo ravno tako prevedel, no, bo pa letos jeseni v njihovi redni zbirki novembra izšla. Zdaj, ker smo lih pri tem, no, malo EPP-je, no, na nek način, ampak je mogoče so podobne zgodbe, ampak mečken bolj preprosto napisane, recimo za nižjo starost, recimo, tako razumljivo. No. Iz tega stališča pa malo so slikce noter, ki si preomenil v tej knjigi, ni slikca, ne, je njegova hčerka Lindsay pač narisala slikce in tudi ta Dream Big je že prevedena in pa tudi jeseni zide, no, tako da je nekje pozno jeseni, ja. No, ampak zdaj sva ravno o tej vedrini sva govorila zato, ker tipu uspeva to vedrino ohranjati ves čas in naj jo zanima, ne, ti si prej rekel, da si se veliko življenja sprašal, kako deluje, ne, kako deluje vedrina, ne, a se da to pohekati ali ne, ne. Zadnje vprašanje oziroma zadnji sklop stvari, ki me pa zanima, je pa seveda podoba cerkve in nas kristjanov, ko smo pa pač kristjana, pri oznanjevanju. Meni se zdi ta knjiga fascinantna po tem, da je oznanjevalna, ampak da ima Jezusa noter po moje manj kot 5%. Ne? Pa ne, da se sramujem Jezusa, ampak enostavno ne znam v svojem življenju najdeti formule, da bi o Jezusu zelo veliko govoril, ampak želim govoriti mogoče malo, ne vem, no? Ne znam čist najdeti formule, kako bi jaz kar prišel pa govoril o Jezusu tako celemu svetu, a ne? Veliko se gibljam tudi med nekristjani. A ne? Ja, tako kot vsi, ne? Se živimo v svetu. Seveda, ja. No in me to fascinira, ne? Kako prav prek te dejavne ljubezni oznanja, ne da bi ga bilo več kot 5%. Ne. Se mi zdi, da je on nekako povzel, ena stvar je ta, da je povzel ta Jezusov način
prilik na nek način, ne, če tako rečem. On je pač prek tega svojega življenja, aktivnosti, a ne, ki pa je, kljub temu, da si rekel, ne, da Jezusa ni toliko veliko notar, čutiš, da je to prepleteno, da to ni zdaj samo nek aktivizem, ker bi pač on se nekako izpolnil v tej neki akciji pa dobrodelnosti, ampak je dejansko vidi človeka, dejansko je to neka ljubezen, ki je pač dana v prakso. A ne, in prek tega pride potem nekak do ljudi. Verjamem, da velikrat prek teh svojih aktivnosti pride tudi do besed in do pogovora, zakaj tako delaš, zakaj pa bi, ker je pa potem možnost spregovoriti, iz kje izhajam, kaj me navdihuje, kdo je tista oseba, ki me navdihuje in zakaj potem tako delam. No, in jaz mislim, da tudi v našem življenju je zelo podoben. No, mogoče modrost je prav v tem, bi rekel, no, da presoditi, kdaj so potrebne besede, ker so potrebne tudi besede, kdaj pa so najprej potrebne dejanja, pa potem besede, recimo, ali pa sploh besede, sploh ne, recimo. No. Ampak zakaj govorimo o podobi kristjana in cerkve? Ja, ne? Ja. Zato, ker če gledava cerkev danes, ne, se pravi, ko ti vstopiš v župnijski urad, ali pa ko ti vstopiš v cerkev, ali pa ko ti vstopiš v neke dejavnosti, ki jih cerkev organizira, večinoma seveda to niso misijonske dejavnosti, ampak so dejavnosti namenjene notranjim, ne. V resnici je razmerje, rečva, med, dobro, pustimo Karitas, pa to jaz to zelo cenim, ne. Recimo, da izvzameva Karitas, ne. Neka povprečna župnija minus Karitas, ne. Je recimo besed o Jezusu o Bogu 80% in o drugih stvarih mogoče 20%, ne, pri veruku, pri maši, pri vsem tem, kar se dogaja, ne, in še to, tistih 80%, ki so, so velikokrat nauki, kaj je resnica, ne, iskanje, kaj je resnica, ne. Tudi papež Frančišek pa govori, da cerkev ni najprej, v svoji okrožnici, vsi smo bratje, da cerkev ni najprej posredovalka nauka, ampak je posredovalka ljubezni. To me fascinira, ne? Kako ukrojiti podobo sebe kot kristjana po tej logiki, da boš posredovalec ljubezni, ne pa posredovalec nauka. Ne? Tisti, ki ve, kaj je prav in kako je treba in ki imajo birmanci pač 130 vprašanj o tem, kaj je prav in kaj ni. Ne? Kaj, če že greva pogledati neko formacijo za Birmo, moraš znati 130 vprašanj o tem, kaj je prav, niti pa treba v večini primerov skoraj nič v bistvu se naučiti ljubiti. To se mi zdi ključno, kar si rekel. Naučiti se ljubiti. Jaz mislim, da tudi skozi to knjigo se kaže, če hočeš biti dejaven pričevalec za ljubezen, jo moraš izkusiti. Tukaj je izkušnja je po mojem ključno. Zdaj, a to pomeni, da v cerkvi ne izkušamo dovolj ljubezni, da bi bili taki aktivni, dejavni, ljubeči kristjani? Ne vem. Ne? To je mogoče tudi en del tega. Ne? Ampak, no, jaz sem jo in tudi podcast ja. Želi. Govoriti o tem, ja. Da smo vedno bili plek neke ljubezni poklicani in naš odziv je pa sam odziv na to ljubezen. Ne? Zato si zelo dobro prej izpostavil. Ne? Ta prva zgodba po mojem ni naključno tukaj postavljena. Ne? Ja. Ker on je dejansko bil oblikovan preko teh ljudi. On tudi reče večkrat noter, da so ga ljudje oblikovali, ki so ga njega imeli radi tacga, kot je bil. Ne? Bil je ves, če še zdaj energičen, kakšen je mogel biti kot otrok, je mogel biti bombica. Ne? Se pravi, bi lahko nekomu šel na živce, pa verjetno komu tudi šel na živce. Ne? Ampak ljudje tisti, ki so ga pač videli in so ga imeli radi in to ga je oblikovalo. In iz te ljubezni potem on lahko črpa naprej in daje naprej ljubezen. In tukaj se mi zdi, je mogoče ključ do tega praktična ljubezen, če tako rečem, ampak nočem zveneti aktivistično, ampak je res to, kar imaš noter, če doživiš to močno ljubezen. Se mi zdi, da je vseh ljudeh, ki dajo ljubezen, mora biti nek ta močna izkušnja neke ljubezni, da jo lahko potem daš naprej. Ne? In zelo dobro mi ostaja, večino sem pozabil, ampak prebral sem to knjigo Prenovitev, recimo. Ne? Tam zelo dobro piše, če bi mi kot kristjani, ki si omenil to, živeli res kot pravi kristjani, bi cerkve pokali, mi bi mogli ljudi odganjati, toliko bi jih bilo, a ne? Vemo pa, kako je, ne? Sej, problem je kompleksnejši, ni tako simpel na nek način rešljiv, ampak kako pa priješ do te izkušnje ljubezni, je pa vedno skupnost. Ne? To je moja izkušnja, je ta, da mora biti neka skupnost, kjer se ti počuteš ljubljenega, a zdaj je to družina, ali je to neko laiško gibanje, je to župnija, so to skauti, ali to, ne vem, ampak nekje mora biti neka skupnost, kjer si sprejet tak, kot si in lahko reči, ok, jaz sem zdaj vsaj do neke mere ok, to pomeni, da tudi druge ljudi lahko vidim kot ok in potem lahko skupaj nekaj naredimo. In kako se ti zdi, recimo, koliko mi kot kristjani, ali pa grem konkretno na zavod, ja. Živim, v katerem sta s Katarino aktivna, ja. Ne? A veš, vaša javna podoba je, da ste vi oni kričači, ki ljudem težite, da naj ne delajo splavo? Ja. Jaz, ka vem, kar vas odbliže poznam, ja. Vem, da ste v resnici prvo tisti, ki imate v trenutni stiski neko žensko radi,
točno tako, kot je, a ne? In tam, kjer je. Ne? Včasih to res počnemo, kristijani, da imamo radi zelo pogojno, v smislu, če se spremeniš, te bom imel pa rad. Včasih je pa tudi javna podoba taka, ne? Da pač smo taki, pa v resnici nismo toliko značni. Mislim, tukaj je zelo, to je zelo široko vprašanje, ampak recimo, no, na nek način me vrača to na to zgodbo o tej trgovini na vogalu, ne? Da ti v bistvu postaviš neka pravila in se v bistvu ne zanimaš za to, kaj zuni govorijo. Ne? Seveda, ne bom rekel, da je javna podoba nepomembna, je zelo pomembna. Sploh s tem, če želiš tistega, ki mu želiš pomagati, nagovoriti na prav način, je pomemben, kako si videti. Ne? Če nekdo reče, lej, te so samo kritiki pa kričači, ne bom prišel k njima. Ne? Ampak po drugi strani je pa zelo zanimiva izkušnja. Mi pač v zavodu živim, res poskušamo najprej na prvo mesto dati človeka, ki je v stiski, se pravi, nekdo, ki ima stisko, mu pomagati nekako olajšati to stisko. Ne reči, lej, nisi sam, nisi sama, tukaj smo, dajmo pogled, kaj je težava, pa potem vidimo, kakšni so potrebni koraki naprej. In zanimivo je to, da se v bistvu mnogo ljudi obrača na zavod, ne glede na to zunanjo podobo. Verjamem, da se kdo tudi ne zaradi tega, a ne? Ampak zanimivo je, da pač tisti, ki je v stiski in išče neko pomoč, nekak na konc pride po neki poti včasih zelo, zelo nenavadni in čudni in si nikoli ne bi mislil do nas, do nekega kontakta, da potem pridemo v stik in lahko sploh se pogovarjamo. In eno moje spoznanje za te goreče grme je, da nekako slediti svojim gorečim grmom, to, kar si rekel, iz tega ven izvira, da reflektiraj to, za katere stvari te ljudje najpogosteje samo iniciativno rabijo, pa kličejo. Tam se zelo, zelo verjetno skriva tvoj goreči grm. Tudi, če mogoče tep niti izga tako fino delati, ne? Recimo pri meni je bilo tako računalništvo, mene so ful klicali. Računalnike poštimata, ne? Ampak sem pol šel ven iz tega in zdaj me ne več. Ne? Ampak je pa bilo eno obdobje, ko sem rekel, pa zakaj me skozi za to, dajte me za kaj drugega rabiti. Ampak očitno je bilo, ne? Tudi tam nekaj, ne? Tega. Za zaključek pa vsak podeli od naju en nasvet ali pa en, kako bi rekel, ja, en nasvet, ki je bil nama dan skozi to knjigo, nek mogoče lifehack. Mislim, jaz za mene osebno kot človeka, ki sem zelo, bom rekel, ko se neka stvar pojavi, najprej vidim 100 problemov, pa potem eno rešitev mogoče nekje tam spodaj. Ne? Mi zelo spodbuja, pa odpira oči, da rečem zavestno, ne? Ok, se uvere, vem, da bodo, ampak ni važen, jaz stopim korak, potem bomo pa videli. Pa, ko pridemo do ovire, bomo pa reševali. Ne, da že vidim vnaprej, pa poskušam reševati vse ovire, dokler preden se sploh pojavijo. Ne? In to je za mene, za moj življenjski stil, za mene kot osebo, karakter, bilo res na nek način skoraj odrešujoče, bi lahko rekel, ali pa nagovarjajoče, no? da se res spustim, da rečem, ok, lej, tukaj sem za to, probi izkoristiti vsak trenutek. Bog ti dal neke talente, ki jih imaš, ne kar tako, zato, da jih izkoristiš, ampak ne sam za sebe, ampak zato, da greš ven, da daš drugim, da nekako pomagaš tudi s tem, da jim približaš na konc ljubezen Boga, veselje, življenje, ko se neki pojavi, nek poziv, na konc koncu tudi to, da si me povabil v to dajo, recimo sem najprej pomislil, o ne, in sem imel tak, zakaj ne? Sem rekel, ok, lej, mogoče očitno Bog nekaj hoče s tem sporočiti preko te knjige, preko tvoje oddaje, rečem, ok, In je gotov tudi posledica te knjige ali pa nekega tega nagovora. Ne? Ja, men pa, dobro, govoril sem že o tej razpoložljivosti, jaz imam velikrat načrte in načrti ubijajo razpoložljivost, tako kot onedva, ki sta šla mimo unga ranjenca, veš, pri usmiljenem Samarijanu, ne, prvi pa drugi sta šla mimo. In jaz sem veliko krat tak, ne, me pa uči ravno to tretjo vlogo usmiljenega Samarijana prevzeti in se ustaviti in ne kalkulirati na svoje načrte. Čist tak lifehack je pa on, ki reče palms up, ne, dlanina vzgor, ali kako že, kako to je preve, ne? Dlanina vzgor, ja. Ja, se pravi, ena taka drža, ki je on rekel, da se je naučil pri usodnih procesih, ne, ko so zaslišanja, ne, da more dati klient njegov dlanina vzgor, ker to dela odprtost, ne, in potem tako dobro reče, sej tudi Jezus je imel dlanina vzgor čist do konca, ne, do križa, ne. Do križa, ja. In je res, sem preizkusil parkrat zdaj v zadnjem, recimo, mestu dveh, treh, to držo, sej itak od molitve to poznaš, ampak čisto v pogovoru, recimo, ko si na nekem težkem pogovoru, ne, sem preizkusil in deluje, ne. Ja, torej, da imaš dlani ne v pesti ali pa na vzdol na kolenih, ampak na kolenih pa na vzgor obrne, ne, kot en tak lifehack, ki drobne stvari spreminja, no. Ej, hvala, Marko, za to oddajo.
Meni se že zdaj malo svita to, kar si prej rekel, da je gospod to porabil. Ne vem. Tisti, ki so do konca poslušali, najbolj tudi tako mislijo. Ne? Tisti, ki niso, jih ni več zravena. Ne? Na tej le točki hvala za, za to, da ja, gradiva ta odnos, da naj ta knjiga tudi na tak način povezala in se veselim še tvojih nadaljnih prevodov. Ja, res hvala. Jaz moram reči, da tudi res, tako, kot si rekel, se nisem prej poznala, ampak me zelo bogati ta tvoj, bom rekel, miselni tok, ki je čist drugačen od mojega in mi da marsikaj misliti. No, tako da hvala za to, da sem kakšne stvari še dodatno domislil. Hvala.